Naš inovacija je PulsoFit z znižano toplotno prehodnostjo, ki se uporablja pri izdelavi izolativnih stekel. Namreč klasični PulsoFit, ki se sedaj uporablja pri izdelavi izolativnih stekel, ima toplotno prehodnost 0,40 W na meter Kelvin. No, naš PulsoFit pa ima toplotno prehodnost 0,25 W na meter Kelvin, kar pomeni, da je več kot 30% boljša izolativnost pri izolativnih steklih. In torej, kot taka se je izkazala kot izvirna rešitev v svetu steklarstva, zato smo tudi to inovacijo patentirali, sicer lansko leto 9. maja, ker se je izkazalo kot v obtrženju, se je izkazalo kot dober produkt, smo se odločili, da patentiramo tudi na mednarodnem področju, tako da smo letos maja stopili tudi v postopek mednarodnega patentiranja. Hkrati pa smo tudi ta PulsoFit, no namenjen še to, da smo ta PulsoFit razvili skupaj z CBS inštitutom, s kolegi Mojco Japelfir in pa Alšem Kraljem. Namreč ta PulsoFit se je bil primarno razvit za Cubis Air element, ki se je uporabil pri ugradni oziroma pri izdelavi vrtec Trebnje.